pravi v Sloveniji? Najprej naj povem to, da mi imamo že tretjo spravo. Prva je bila leta 1945, druga 1991, lepa sprava, tretja je zdaj ta spomenik. In to ti politiki kar naprej nas spravljajo, spravljajo v resnici, nas pa delijo. Povedal bom naslednje. Program Zjedinjene Slovenije so imeli med drugo svetovno vojno tako Osvobodilna fronta, kot tudi Nova zaveza. Torej, tako partizani, kot tudi domobranci. Obojni so imeli v svojem programu program Zjedinjene Slovenije. Mi pa smo gibanje Zjedinjena Slovenija in mi smo spravljeni že zdavnaj in gremo zjedinjeni naprej. To je vaš program. Hvala. Gospa Kraus.